Hvala Jezus in Marija, na veku maj, amen. Danes bi rad govoril o družbenem kraljevanju Kristusa, o temu, kako je potrebno javni prostor si izboriti nazaj za Kristusa, in bi rad govoril o daoizmu, ekumenizmu in teh stvareh. Zdaj, zakaj o tem govorim? Dva nekak razloga. V zadnjem času se je sploh v bolj tradicionalnih katoliških medijih, pa tudi v tradicionalnih novičarskih medijih, recimo v Ameriki, je precej odmevala novica, da je eden izmed, rečemo temu, bolj konzervativnih novih medijev, in sicer je to kanal, ki ga vodi ortodoksen žid Ben Shapiro, je odpustil eno izmed sodelavk, in sicer Candace Owens, ki je med drugim črnka, noseča, mati, mislim, da 4 otrok ali 5 otrok, in to zato, ker je svojemu šefu, se pravi temu ortodoksnemu židu, oponesla, pač nekaj sta se skregala in na koncu mu je oponesla, da je Kristus kralj. In zdaj kot posledica tega so jo nosečo in črnko odpustili in žensko odpustili, ne, ampak seveda ni v nasprotju s tem, kar se to dogodi za dejanskih upravičljivih razlogov, komu kakršnikoli drugi osebi, ki ima kakršnekoli atribute žrtve, a ne, se pravi kakršnekoli manjšine in tak naprej, ne, seveda vsi mediji skočijo v luft, ko se pa to zgodilo Candace Owens, pa seveda mainstream mediji o tem sploh niso ne poročali, niti ni to nobenega zanimalo. Zato, ker je to, kar je rekla, seveda pač resnica, da je Kristus kralj. Zdaj, Candace Owens, ko je to izjavila, ona sploh dejansko ni katolik, še bila, se je pa zdaj pred kratkim krstila, tako da pač ona je v zadnjih letih počas prišla do katoliške vere. In mislim, da je njen, kakor mi je znano, in njen mož tudi tradicionalni katolik. Tako da, zakaj o tem govorimo, ne? Govorimo o temu zato, ker, kar je Candace Owens izjavila, ne, je bilo, da je Kristus je kralj, ne? In se pravi, kralj vsega, kralj tega sveta, kralj naših življenj, in je govorila o družbenem kraljevanju Kristusa. Zdaj, oglasili so se dejansko krščanski, katoliški mediji, se pravi, rečemo temu, mainstream katoliški mediji, in so začeli hitro pojasnevati, ne, da ne, da družbeno kraljevanje Kristusa se ne nanaša dejansko na njegovo kraljevanje v družbi kot takja, ne, ampak da se Kristus je sam rekel, da njegovo kraljestvo ni od tega sveta in tak naprej, ne, tak da mi se ne bi smeli boriti za to, da je Kristus, da je Kristusu dano njegovo pravično in edino pravo pripadajoče mesto, ki je kralj naših src in kralj naše družbe, a ne, kralj naših življenj, kralj vsega, a ne, se pravi, da je kraljuje v družbi, ampak, a ne, da se mora to zreducirati zgolj na njegovo kraljestvo, ki je po smrti, a ne, in se pravi, v tem življenju pa se nam ni treba boriti za dejansko za družbeno kraljevanje Kristusa, a ne. Velik katoliških mainstream medijev je pač o tem govoril. In zato bi jaz rad izkoristil ta priložnost in bi rad pokazal primer, ki je diametralno nasproten družbeno kraljevanju Kristusa. Najprej pa gremo to, temo začeti tako, kot je prav in tako, kot se spodobi, in sicer z molitvijo. Oremus, prijatelji, nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei,
ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Evo. Però stars che terbi razza ceu e ta da e da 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 smo so moderni cattolici, moderni cristiani, però che però se sramujejo svoje vere, ne? Zato ker sploh pa to v Sloveniji, zdaj tudi po svetu vidiš to, da je modern katolik popolnoma da nima nobenega razumevanja o presežnem, o temu, da se dejansko, da smo ves čas priča duhovnemu boju, da ni boj samo na ravni nekakega tako vsakodnevnega življenja in samo na ravni družbe, ne? Ampak da govorimo o duhovnem boju, ko govorimo o problemih, ki pestijo današnji svet, ne? Ko govorimo o pornografiji, ko govorimo o LGBTQ in tem problemom, ko govorimo o pobijanju nerojenih otrok v maternicah, in ko govorimo o ostalih grozotah tega sveta, ne, da pač to ni zgolj in samo navaden nekak boj na ravni družbe med levimi in desnimi, med roza in zelenimi in vijoličnimi in nekajšnimi, ampak je to dejansko duhovni boj, o čemer pričajo apostoli, o čemer piše Sveto pismo, o čemer je govoril Jezus Kristus. In hkrati pa so je moderni katolik popolnoma kapituliral prvo znanju katoliške vere, se pravi katekizmu, ker nobeden pač ne pozna katekizma in zato ne pozna dejansko vere, ki naj bi jo izpovedoval, ki jo vsaj še par tistih ljudi, ki grejo maši, izpoveduje, če ne drugega pri vero izpovedi pri maši, ampak hkrat je kapituliral nekak zaradi mešanice poganstva in ateizma. A ne? Po eni strani imamo se pravi herezije, imamo poganstva in tak naprej, in na drugi strani imamo ateizem. A ne? In sploh recimo v Sloveniji je tak zanimiv primer, a ne? Kjer je družba, katoliška družba, bila toliko prežeta z ateizmom, ker je ateizem toliko bičal Slovenca skozi desetletja, sploh po drugi svetovni vojni, a ne, in s komunizmom in tak naprej, se posmehoval vsakmu vernemu človeku, se posmehoval vernosti, se posmehoval presežnemu, do te točke, da moderni katolik, recimo v Sloveniji, ga je sram javno priznati, da Bog je, da Bog obstaja, da je presežno, da obstaja duhovni boj, da je pekel, da je hudič, da je Bog, da vse to obstaja in da je to realnost, tako realna kot stvari, ki jih lahko občutimo, vidimo, čutimo z ostalimi čutili. Ne? In pa drugi strani je ateizem naredil še eno stvar, ne? In sicer to, da je zdaj modern katolik, je navdušen nad vsako obliko religioznosti, tudi in predvsem, ko je ta oblika religioznosti popolnoma napačna, ko je heretična, ko je dejansko, ko je apostatična, a ne, in ko ni v skladu z krščansko vero, a ne, in je dejansko navdušen nad vsako obliko religioznosti, nad vsakim prikazom čaščenja nečesa presežnega, tudi če je to čaščenje usmerjeno v hudiča. A ne, in tukaj imamo ekumenizem, a ne, kjer so ljudje navdušeni nad vsako vzhodnjaško religioznostjo, nad budizmom, nad vsako protestantsko pogrotavščino, a ne, kar koli je, sam da je duhovno, a ne, smo pa že kar veseli, zato kar, a ja, vsaj ateist pa ni, a ne. Zdaj, ni važno, če veruje v hudiča, a ne, vsaj veruje. Nekak na ta način gre, je večina
katolikov v Sloveniji naravnana, modernih katolikov. Zdaj, zakaj o tem govorim? O tem govorim zato, ker je pač ta neopoganizem, ki ga vidimo vserod po svetu, ki ga vidimo s čaščenjem pače mame, ki ga vidimo s tem, da so vserod joge, vserod kipci Bude in tak naprej. Vse to je pač posledica tega, da smo katoliki prepustili, se pravi, dekronali Kristusa, mu vzeli njegovo krono kot kralju naše družbe, našega kraljestva, naše države, naše družine, naše sebe, mojega srca in tak naprej, smo mu vzeli to krono, in smo zapustili javni prostor kot katoliki. Včasih je bilo, recimo sam urnik je bil naštelan, naravnan glede na cerkveni koledar. Prazniki, dela prosti dnevi so bili našteleni, naravnani glede na na praznike Svete rimokatoliške cerkve. Se pravi, ljudje so imeli prosto od dela zato, da so se lahko posvetili Božjemu, da so se lahko posvetili Kristusu. In se pravi, na ta način je Kristus kraljeval v družbi, ker so bili prazniki, katoliški prazniki, cerkveni prazniki, so bili pač dela prosti dnevi, so bili prazniki družbe. In zato, da se je lahko dalo čast kralju, ki je Jezus Kristus. Pa smo imeli procesije, kjer se je zahtevalo kraj, kjer se je zahtevalo, se pravi, ste kraje, po katerih so procesije hodile, se ga je zahtevalo za Kristusa. In je Kristus kraljeval in se je nosilo kipe Device Marije, se je nosilo kipe Kristusa, križ, je šla žegnana voda in se je blagoslavljalo kraj, po katerem je pač procesija hodila. Se je hodilo z najsvetejšim v Ciborju, pod nebom in je Jezus Kristus resnično navzoč z dušo in telesom v presveti hostiji je hodil dejansko po naših krajih. In na ta način se je družbeno kraljeval, se mu je izkazovala čast kot kralju naše družbe, kot kralju naših src, naših domov, naše domovine. In hkrat je on blagoslavljal ta družbeni prostor. In nas in naše duše in naše skupnosti in naše cerkve in tak naprej. In kukor se je cerkev odmikala in se odmika od tega, ker je skozi manj procesij, ker je skozi manj javnega čaščenja presvetega rečnega telesa, ker je vse manj, rečemo, duhovnikov, ki bi bili oblečeni kot duhovniki, ki bi hodili po svojih vaseh, po svojih krajih, po svojih farah, z rožnim vencem v roki, molili, ko hodijo po cesti, da jih vsak vidi, da bi zato, da javno zadoščujejo za grehe svojih faranov, da jih javno opominjajo svoje farane na Kristusa, na grehe, jih javno pozivajo k zakramentom, sploh zakramentu pokore, sploh zakramentu spovedi in potem obhajila svete maše. Ker tega ni, in ker je tega skozi manj, pač tukaj nastaja vakum. Vakum je pa nekaj popolnoma nenaravnega, tako v družbi kot v naravi, kot v duhovnem, v duhovni sferi. In vakum nikoli ne more biti, oziroma nikoli ne more biti prazen kot tak, ampak more pač ta vakum, oziroma pomankanje krščanskega, more nadomestiti nekaj drugega. Zdaj, nadomesti ga lahko samo tisto, kar je demonsko, kar je krščanstvu nasprotno. V tem primeru je pač to poganstvo. Imamo tudi ateizem, kaj lih tako je ateizem sam po sebi, po sami definiciji je vera, ker je vera v nekaj, kar ne moreš dokazati in je manj dokazljivo, kot dejansko vera v Boga, je vera v neobstoj Boga. In se pravi, imaš ateizem, imaš poganstvo in razno razne ostale demonska, nekrščanska verovanja. Zato, ker vemo, da so vsi bogovi poganov, so demoni.
ker tako nas uči svetopismo, tradicija cerkve in Jezus Kristus. In ko mi zapuščamo javni prostor kot katoliki, ga seveda na drugi strani okupirajo okupatorji. In zato vidimo vserod po svetu, kako se množijo razno razne tako imenovane parade ponosa. Vemo, kjer je bil prvi greh hudičev in sicer njegov ponos, ker je rekel non serviam, ne bom služil. Se pravi, imamo razno razne parade ponosa, ki zavzemajo prostor, ki ga je pustila za sabo katoliška cerkev, ko se je z tega prostora umaknila. Imamo razno razne ostale parade in kolesarjev in kaj vsega še. Imamo koncerte, razno razne od rockerskih do odprto satanističnih do zdaj pop, vse kar je popa je satanističnega. Mislim, da je v Sloveniji zdaj se govori kaj je ta neka Raven ali kaj ta za Krokar. Ena gospa, ki bo predstavljala Slovenijo, ne vem, na kakšnem pevskem tekmovanju. Že samo po sebi, ta oseba je pač popolnoma obsedena. In je jasno, če bi slučajno to gledal. Se ne, da sem videl, naslov sem videl na RTV Slovenija, na novici, sam naslovnica pa ti je jasno, ker ti ni treba več kot tuhtati. Ampak je pač jasno, da je ta javni prostor, ki je Kristusov, ki bi moral biti Kristusov, ki ga moramo mi za Kristusa zavzeti, je pač ga cerkev opustila in zato ga pač zavzamejo ostale demonske sile. In zato, zdaj, zakaj sem sploh prišel na te teme in zakaj sem sploh začel tem govoriti? Zato, ker bi vam rad pokazal, kako izgleda v resničnosti, ko govorimo o ekumenizmu in ljudje govorijo o tem, ja, se vsaki verijo nekaj dobrega in se vsaka vera ima nekaj, nekako malo nakazuje na Boga. Nakazuje na Boga, v kukor lahko rečeš, da je daoizem demonski, da je daoizem češčenje demonov. Pa to posledično pripelje do tega, da priznanje, da so demoni, da je hudič, da je pekel. In ipso ergo je zato imamo Boga in imamo nebesa in imamo svetnike in imamo sveto katoliško cerkev kot nasprotje tega. Ne zaradi tega, ker je pod zemlje, ampak prav obratno, ker je Bog, ki je pravičen sodnik in hkrati neskončno usmiljen. Tako da v tem smislu, ja, lahko rečeš, da vsaka vera ne kazuje na Boga, ni pa vsaka vera, ne vodi pa vsaka vera do zveličanja. Edino zveličavna vera je je katoliška vera, in edino po sveti rimokatoliški cerkvi lahko se človek, se lahko duša zveliča. Tako da to mora biti jasno. In zdaj jaz bi rad pokazal vam eno daoistično procesijo, da boste pač videli, da tudi če moderni katoliki, če reče, ne, procesija, to je samo ena tradicija, to je samo nekak en zunanji šov, pač to je izraz naše kulture, to je nekaj kulturnega, nekaj zgodovinskega, nekak sociološkega, kar pač delamo, nima pa to neke presežne vrednosti, in zato, ker pač nima neke presežne vrednosti, tudi če ni proces, je pač neč hudega, to je, kaj da preko, ali bomo imeli pirhe, ali pa noma imeli pirhe za velika noč. Tudi če jih nimamo, pač se ni neč hudega. V bistvu bi ljudje rekli, da je še hujič, da bi bilo hujič, če ne bi bilo žegnanja, kot če ni procesije. Se pravi, pa pravic povedi, pa mislite, pač ti ljudje, ki
tu gledate. Kaj bi si vi ali pa ljudje, ki jih poznate, ker recimo, ki so nominalno katoliki, kaj bi si mislim, če bi imel za izbrati, a bi izbral procesijo pri ustajenski sveti maši, ali bi izbral žegnanje hrane na Veliko soboto. In če bi lahko jemo samo eno, kaj bi izbral, vam garantiram, da bi večina ljudi izbrala žegnanje hrane. Tako je bilo med COVID-om v Sloveniji. Ko so bile cerkve zaprte, ko ni bilo ustajenskih procesij, ko ni bilo ustajenskih maš, oziroma niso ljudje smeli jeti ustajenskim mašam, so naredili pa v Grosuplju drive-thru, da je župnik stal ob cesti v soboto in blagoslavljal avte, ki so se mimo zel, ki so notri imeli pač tiste peharje z hrano. Zato, ker buhvar, da bi mi za velika noč bili brez žegna. Se pravi, popolnoma skrivenčeno razumevanje osnov vere, katoliške vere, prioritet in tega, kaj je dejansko pomembno. In kot sem rekel, same procesije in javno zahtevanje prostora za Kristusa je izrednega pomena za našo družbo, če hočemo, da naša družba obstane. In ne to vsem na slovenskem nivoju, ampak sploh globalno, ne glede na to, kaj se vse pripravlja za leto 2030 z višin svetovnega ekonomskega foruma. Tako da, jaz bi vam rad in kaj se reče, ne, to je krniki, to je brez veze, to je samo, ima samo tradicionalno vrednost, bi vam rad pokazal, kako zgleda daoistična procesija. Zato, ker ne misliti, da če mi nimamo procesij, da če katoliška cerkva nima procesij, da drugi poganski, satanistične veroizpovedi tega nimajo, ker imajo. In vprašati se treba, zakaj imajo recimo daoistične procesije? Zakaj hodijo po celom mestu, po vseh ulicah, gar in dal, da šundraje s tismi bubni, pa s tismi činelcami, pa s tismi frulicami, da onesnažujejo ušesa s tistimi res nemarnimi zvoki, ker ni nobene melodije, nobene harmonije, ampak je sam bubnojne pa cviljenje na tiste frulice, razna tehnomuska z light showi in z vsem tem in pa tisti demonske figure od spreda izmera izmaj, ki gre in od zadje pa tisti levi in pa vsi tisti demoni, ki so pač v tistem templju, ki pač izvaja procesija. In grejo po vsaki ulic in kaj delajo? Blagoslavljajo tiste ulice, ja, na svoj način blagoslavljajo, njihov blagoslov je pač prekletstvo. In se pravi, hodijo po ulicah in kaj delajo? Zahtevajo tisto ulico, zahtevajo tist kraj, zahtevajo tisto območje za svoje demone, za tiste demone, ki potem hodijo za zmaja. In to je pač realnost. In ne misli, da je tako imenovana parada ponosa karkoli drugega kot to, da demoni pač s tistim svojim mimohodom zahtevajo tist kraj, tisto družbo, te ljudi za sebe, za zmaja. Tako da, zdaj bi vam rad pokazal en kratk posnetek, čisto tako, to je bilo včeraj, na dan svetega Jožefa Delavca, je pač en tempel to zravni, je mu svoja fešta, seveda, zato ker je bil dan svetega Jožefa Delavca in so šli tukaj okrog, pa cimo našemu becirku. Da ste vedeli pač, da je to realnost, če si jo priznate ali pa ne. In tako da dajmo najprej tu pogledati. Thank you.
Kad sem rekel, on je pač sam šunder, one frulice, promet zaostavlja še pa še na svinja je tak, da je boh pomagaj, on je pa tolik so okoljevarstveno zavedni, a ne razni budisti, daoisti in tak naprej, ani najbolj na svinja je, za sabo pustija sama plastika, ono, vse tiste njihove rože, pa to vse je plastično, vse je papirna tu, v srce tisto meče, sama svinerija, res, a ne, tak da, to je pač realnost, ker se pač zahteva ta kraj za za hudiča, za zmaja, ki pač odspred paradira. Ne? Na drugi strani, ne, bi vam pa rad pokazal, je pa mislim, da je to promocijski video, mislim, da je celo turistične organizacije iz Sevije v Španiji in sicer je promocijski video za njihova Semana Santa. Ne, Semana Santa, Santa je sveti teden, veliki teden. Ne, se pravi, takrat se spol v Seviji, pa Malagi, pa po drugih krajih na, v Španiji, so vsak dan procesije. In to so ogromne procesije, ker se nosi kipe najbolj preblažene Dojice Marije in seveda Jezusa, trpečega, pol pred koncu velikega tedna pa seveda tudi ostalega Kristusa. Teda bi rad vam pokazal to kot nasprotje tega, kar sem vam lekar pokazal kot daoizma, kot to, kar bi mogli mi in kar moramo mi, za kar se moramo mi boriti. Zato, da je čim več teh procesij in da čim bolj in čim več zahtevamo naš kraj, našo državo, našo družbo, našo skupnost, našo cerkev, sebe, naše družine za Kristusa. Tako da bi rad s tem zaključil, dajmo si pa gledati video, ki vabi na praznovanje velikega tedna v Španiji, v Seviji. Thank you.
Zdaj pa vidite razliko med daoizmom, ki ima v svojem verovanju, rečemo daoizmu, po smrti je samo eno in sicer je to podzemlje. Po smrti je samo diju. Se pravi, zdaj, ali je to za pravične, kakor mi vemo, za pravične je limbo, za vse ostale je pa samo še nižji del in se pravi, imamo samo še Hades, Šeol, imamo samo samo pekel v daoizmu. In že sama glasba, te njihove frulice, bubni in vse to, nek ta šunder nam da jasno vedeti svinjarija in smeti, ki je za sabo pustijo, vse te plastike, ves ta fake kič ti da jasno vedeti, kam pes taco moli. Medtem ko na drugi strani vidimo te res lepe, svete procesije rimokatoliške cerkve, kjer imaš glasbo, ki ima harmonijo, kjer imaš lepoto, čistočo, cvetje, kjer je vse usmerjeno v lepo, v presežno in v čaščenje Boga in v to, da zahtevamo naš kraj, naš prostor za Kristusa. Torej, dajmo s tem zaključiti in dajmo se izročiti svetemu nadangelu Mihaelu v varstvo, v zaščito, zato ker vemo, da je boj, v katerega smo udeleženi, v katerem smo udeleženi, je duhovni boj, ne samo boj na ravni družbe. Oremus, prijatelji. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Arcangel, defende nos in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli, esto presidium. Imperet ili Deus, supplices deprecamur, tuque princeps militiae celestis, satana maleosque spiritus malignos, quid perditionem animarum prevagantur in mundo divina virtute in infernum detrude. Amen. Sveti nadangel Mihael, prosi za nas, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.